lani skoraj 20 let, odkar živimo v demokratični samostojni državi. Pa vendar nam dogodki, ki smo jim priča v tej obletnici, niso najbolj v ponos. Gospodarska kriza je na ceste postavila več 10 000 delavcev. Številna podjetja so propadla, država je nazadovala na lestvici držav popolne demokracije. Totalitarni režim je namesto obsodbe deležen, hvale in poveličevanja. Kje je Slovenija bila včeraj? Kje je danes? In ali si upamo napovedati, kje bo jutri? Prav na omenjeni naslov bodo poskušali odgovoriti naši današnji gostje. V prvem delu, ki bo trajal približno 55 minut, bomo prisluhnili njihovim kratkim uvodom, v drugem delu bo pa radovedna midva, nato pa boste imeli možnost vsi, ki ste v dvorani, da preko komentirate, vprašate tudi naše goste. Preden goste povabimo v našo sredo, pa nam bodo še enkrat zapeli člani okteta Zven iz Črnuč, ki se jim iskreno zahvaljujemo za udeležbo na našem srečanju. Slovenskega parlamenta.
Potem, ko je končal podžupanski mandat v Ljubljani, se je umaknil iz javnega življenja v podjetniško in predvsem publicistično dejavnost. Gospod Omerza, izvolite. Zdaj bom pač dal nek kratek uvod in potem bom prebral še en krajši dokument, ker smo ravno tukaj v tem zavodu. Skratka, Slovenija je nastala v nekem ugodnem zgodovinskem trenutku, ko se je rušil tako imenovani realni socializem. Ampak mi smo morali rešiti dva vprašanja Slovenci. Demokratizacijo in pa osamosvojitev. In smo jo tudi uspešno rešili. Demokratizacija je koncem 80 let prejšnjega stoletja že bolj ali manj zajela celo Jugoslavijo. Ampak pustimo Jugoslavijo in poglejmo našo domovino. Tu se je v začetku 80 let in vse do maja 88, to je potem prelomnica, ko nastane veliki odbor, so potekali demokratični procesi preko Nove revije, Društva slovenskih pisateljev, Slovenskega pink kluba, mirovnih in drugih civilnih gibanj, političnih imigrantov in imigrantskih duhovnikov, domače duhovščine, duhovniške in crkvene sfere, tednika mladine, študentskih listov, Tribuna katedra, Radio študent, sociološkega društva, test oziroma gradiva za novo slovensko ustavo, izdaje spominov Stane Trtavčiča, potem pa tudi še prispevki za verskih pisateljev Borisa Pahorja, Alojza Rebule, Leva Tetele. Dalje, Društva slovenskih izobražencev v Trstu, Mohorje družbe za celovcu in še bi lahko naštel. In vsa ta gibanja in asociacije in posamezniki, vse to se je dobesedno v nekaj turbulentnih dneh v začetku junija 88, zaradi aretacij Boštare, Janša in Tasiča, sodili so poznali tudi Francijo Zavrlo, združili odbor za varstvo človekovih pravic, imenovan tudi Pavčev odbor, ki je štel 100 000 članov. To je bila vojska, ki je ni mogla več nihče ustaviti. Udba, od takrat vse mogočna sila, ko smo jo postavili odboru na sonce, se stopila kot masa na sonce. Še vedno je delovala, ampak moči praktično več ni imela. Da bi lahko operativno, da bi lahko pošilja ljudi recimo za bolj. Ampak kot boljš niso bili združeni vsi Slovenci, ali pa še pošte prebivalci za Slovenijo. Ampak še leto besed in osamosvajanje se je združila praktično vse narod, vse prebivalstvo, ki je posrečilo tudi za vojnim človeškimi žrtvami, ko bomo vedeli, postala demokratična nacija, svojo suvereno in mednarodno priznano državo. Žal bo prejelo še nekaj časa, da bo Slovenija postala socialno, ekonomsko in politično poravnana z najrazličnejšimi evropskimi državami. Kajti globoke luknje, ki je bila od leta 45 do 90, skopana v slovensko telo, ne bo mogoče zakrpiti še kar nekaj let. 45 let smo živeli v režimu, ki je naredil iz novih Slovencev duhe, večino, ne vse, pa je prestrašen. Največji potencijali naroda so bili zatrti doma in v tujini. Z nasilnim uničenjem družinskega in zasebnega podjetništva in z vzpostavitvijo utopične in zato nečutovite kadaljanske ekonomske strukture smo izgubili korak z našimi zahodnimi sosedi. Bodo sem optimist in pričakujem dolgoročno dvig naše države narave tistih, ki so od leta 45 naprej lahko delovali svobodno in odprto. Zdaj pa stan še, ker sem tudi govoril o odboru, pa bi vendarle prebral nek dokument, ki je v čast komisiji za pravičnost in mir, ki je takrat vodil dr. Anton Stres. 2. junija 88. izjava Komisije za pravičnost in mir pri Slovenski pokrajinski škofovski konferenci izraža svojo veliko zaskrbljenost na zadnji dogodki v Sloveniji, ki predstavljajo nedvomno grožnjo svobodi in spoštovanje človekovih pravic. Aretacija Janeza Janše bo prav gotovo omajala prepričljivost izjav, da so bili govorice o načrtovanju vojaškem udaru v Sloveniji zona mirna izmišljotina, skupaj z mnogimi posamezniki in organizacijami. Komisija zahteva, naj se Janša tako izpusti iz pripora, morebitni sodni proces pa naj poteka v polnem upoštevanju vseh tožnih pravic. Kar pa zadeva vse te govorice in dogodke v celoti, imajo vsi naši ljudi pravice, da je izčrpne in prepričljive osvetlitve in pojasnitve. Za komisijo pravičnost in mir, profesor dr. Anton Stres, izjavi se pridružujejo medškofijski odbor za študente, zanj asistent dr. Janez Grim, dalje Cirilsko društvo slovenskih bogoslovcev, sam predsednik Primož Burc in še zadnji, tretji dan verski časopis študentov in izobražencev, zanj odgovorni urednik dr. Janez Grim. To je bila ena izmed prvih izjav podpore ob aretaciji Janeza Janše.
prihodnje. Naš naslednji uvodničar bo dr. Anton Jamnik, ki je od leta 2005 pomožni ljubljanski škof. Leta 2008 je postal redni član Evropske akademije znanosti in umetnosti s sedežem v Salzburgu. Vodil je komisijo za pripravo prve katoliške osnovne šole, ki je začela delovati prav tukaj v Zavodu svetega Stanislava. Zadnje leta predava po različnih univerzah po Evropi in drugod po svetu. Septembra 2008 je bil ponovno imenovan za predsednika maturitetne komisije za filozofijo pri ministrstvu za šolstvo. V zadnjem času sodeluje pri ustanavljanju katoliške univerze. Kot član Evropske akademije znanosti in umetnosti veliko sodeluje z različnimi ustanovami po vsem svetu. Julija 2000 ga je ljubljanski nadškof dr. Franc Rode imenoval za direktorja Zavoda svetega Stanislava, še pred tem pa ga je leta 1990 nadškof dr. Alojzij Šušter imenoval za svojega tajnika. Prav tako, prav zato bo škof Jamnik tokrat razmišljal o prispevku dr. Šušterja pri osamosvojitvi in vlogi cerkve danes. Prosim, gospod škof. Veliko čast in vesel mi je imel, da sem taki imenitni druščini danes. Ko smo vstopili to hišo, smo se pogovarjali o tem, da lahko obhajamo še eno obletnico. Namreč 20 letnic od tega, da smo lahko stoh tukaj, v tej hiši. Ker je to hišo vodila prva slovenska vlada, kateri bi minister odraža, lahko bi rekel, zgodovino 20. stoletja. Najprej gimnazija, prva slovenska gimnazija s celotnim programom v slovenščini, potem je bila med prvo svetovno vojno bolnišnica za ranjence, potem je bila spet gimnazija, potem okupacija, se pravi, nemška vojska, ko so se delala, tukaj dela so odkrili hitrni do prstni kip, ki je zdaj v muzeju, potem taborišče za naše vrnjene obrance in se ostale s Koroške in drugod, tukaj bo vse polno ljudi in tudi teh brani. Potem partizanska zasedba, potem zasedba s strani Jugoslovanske ljudske armade, ko smo prišli z Dačkovom pogledati hišo, bi stalo, druže, Tito, mi ti se ponemo tukaj. A ne bo zelo minister. In Dačkov se gleda hišo do pravim razsulu, in je rekel Načkov, ker to ne, kaj pa bomo zdaj s to hišo, kakšna je. Ampak vidite, da Božja previdnost ima svoja posebna pota. Tako da smo z Načkovom Šušterjem gotovo na prav poseben način povezani. Skušam bom biti tako kratek, kot je gospod Omerzel, upam, da bom, če ne bom povedal, reži, da bom pravi čas končal. Glejte, izjav je veliko, dokumentov je veliko, jaz ne bom vsega tega bral, da bo se to objavljeno tako ali drugače. Jaz bi se vrlo podalo biti tri točke po jezuitskem pravilu, neče ga še jezuit tukaj. Se pravi, najprej plebiscit, še prej bi bilo mrske, kaj je zelo pomembnega. Pri plebiscitu bi podalo eno zadevo leta, se pravi 90. Ni šlo samo za to, da se gremo za odločimo za samostojno državo Slovenijo, pri plebiscitu oziroma vseh petletih prvih volitev, ki še prej seveda leta nazaj, je šlo za prehod iz totalitarnega v demokratični sistem. To je zelo ključnega pomena in Načkov Šušter je to zelo rad povdaril. Tudi, ko so bile prve volitve in se ostalo, je rekel Načkov Šušter raznim obiskom, ki so prihajali, potem to je veleposlaništvo, ki so tukaj, veste, lahko je spremeniti sistem, težko pa je spremeniti razmišljanje v glavi. No, in to dokazuje tudi še čas danes. Namreč, takrat so tudi dane izjave o plebiscitu, tako Komisije pravičnosti in mir, kot Komisije Škofovske konference, oziroma takrat še ni plači Škofovska konferenca, morda samo v trine, da je bil Načkov Šušter velik vizionar, dokazuje že to, da je pred leti že, se pravi, tam po letu 80, bila ustanovljena slovenska pokrajinska škofovska konferenca v okviru jugoslovanske. Torej se je cerkev že prej osamosvojila,
ker je nač opito, da se lahko pogovarjamo o še drugih problemih, kot pa se samo na ravni ostavi. V tem času leta 90, takrat sem postal tajnik in moram reči, da je bilo res, da sem hvaležen za to obdobje izjemno intenzivnega življenja, ampak tudi na izredna izkušnja ob nadškofu Šušterju, ki je bil človek molitve, ki je bil človek zares vizionarstva, poguma, nežen, ampak pogumen. Tisti pravi Jegič, veste, ki je ustanovil tudi to hišo. Dana je bila izjava Komisije pravičnosti in mir, tega ne bom bral, potem izjava še škofovske konference, zrelo, modro in pogumno. Kaj je ena točka temena obeh izjav? Ne bojmo se zastraševanja. Zastraševanje, če pa bo zaščitila svoje, če bo samostojna država, ko bo pa koncert, da pa kaj se greste in tako naprej. Tako, da stvari zdaj gledamo, da bolj jasne, takrat pa niso bile, to bo še drugi bolj pojasnil. In sicer so nadškofa še enkrat povabil na televizijo 20.12. leta 90, se pravi pred 1004. adventno nedeljo, naj ga se spomnite, in nadškof je ponovno predal glasovanje o samostojnosti in neodvisni državi, prihodno nedeljo ni mogoče primerjati s kakšnimi političnimi volitvami, danes direktni referendumom, ampak pomenijo pravzaprav zgodovinski trenutek naših narodnih zgodovini. Ne dajmo se zastraševati in podobno, ne dajmo se vedeti kot različnih govoric. Vedite, ker nadškof je uporabil zelo plak jezik. In če nadškof rekel, ne dajte se vedeti, to mrzike pomeni, ne? Od različnih govoric, grožen in črnogledih napovedi. Bog je gospodar zgodovine, se je zaštovečenje svojega sina približal človeštvu in tudi našemu narodu. Torej, to je bila gledeča niče rečen tistega leta 90, vsa mogoča zasrševanja in ostale stvari so bile manipulacije in nadškof takrat zelo jasno, se pravi, da jih odaji, v poročilih je bilo podaril ponovno to. Potem razglasitev samostojne države Slovenije, nadškof je dal še prej izjavo, poslal že prej župnikom, ga dobil obvestilo, da bo najkasneje 26.6. se to zgodilo, skupščina sprejela potrebne zakonske in ustrezne odločitve za državo Slovenijo. Tega tudi ne bi bral, potem bi bila dana posebna izjava, ki govori o zgodovinskem trenutku, stopoma na samostojno pot, ostaja katoliška crkva na slovenskem z njim povezana in solidarna. Mi rastemo iz krščanskih korenin in kristjani imamo tukaj zelo, zelo pomembno vlogo, da dejavno sodelujemo in sooblikujemo. In potem zaključi nadškof to izjavo, vodstvo katoliške crkve na slovenske vabi vse vjoče na teh slovesnih trenutkih svojega veselja pridružijo tudi goreče molitve za domovino v veri in za upanju, da je Bog z nami na naši poti. Pred nami so leta odgovornega in požrtvovalnega dela, slovenski škofi pozivamo vse vernike in vse ljudi dobre volje, da se med seboj spoštujemo in delamo za skupni blagor. Poglejte, povabi vse, nadškof veste, da je bil zelo povezovalno vlogo v slovenskem narodu takrat in gotovo Bog kliče pravem trenutku prave škofe na pravo mesto, ne? In Šušter je gotovo to bil. Zato je toliko bolj presenetljivo, je pa pravzaprav nadškofa razočaralo naslednje dejstvo. Namreč po razglasitvi samostojne države Slovenije 20. junija in slovesnem praznovanju 26. junija sedi potem vse ostalo po 27. junija se pojavi drugačna resničnost. No, to praznovanje 26. junija na trgu Republike jaz nekaj imenujem tako ne malo simbolno praznovanje izklopljenega telefona. Namreč, lepo je bilo vse slovesno pripravljeno, nadškofa se spremljalo, vroče, bilo junija, tako malo napeto, ampak slovesno. No in potem seveda smo se že prej pogovarjali, da bo nadškof imel blagoslov, ki pa vse doma domovine.
Potem smo tam prišli v Prašek, kje je to bo, Lipa, mesto, kje stoji. In vse, da pa če tudi določeno besedilo, molitev, ki bo načko prebral, smo morali za domovino in blagoslovil Lipo. Ja, potem pa pridem, se nekaj potrebujemo mikrofon, ko se je to bližal. Ker je ten stal. Ja, v redu. Ja, ampak se bom načko sem blagoslovil. Se rekel, ne, tudi smolil bo nekaj. To pa ne, se rekli, sej, samo blagoslovima. Jaz nekom blagoslov potrebujem tudi mikrofon, molitev je. No, in najbolj se še dobro spomnite, ko načko vstopi v mikrofonu, je tisti mikrofon, ki je še 30 sekund prej delal, naenkrat ni več delal. Izključen mikrofon in načko je tisti molk, tista tiha molitev je še tako pričana tisti večer. No in potem smo šla domov, pa pravi, proti škofiji, pa pravi to, mi reče, to ne veš kaj, težki časi so pred nami. No, potem pa sem, jaz sem pa mislil, da ne sem bil dovolj morda še toliko naiven, da je pa kaj narobe, da bi se mikrofoni več kot odpovedo, tudi raznih firmah, pa skovesnosti, ne bi rade odpovedo. No, potem sem jih pa poslanci, prvega sklica parlamenta, pogledali, da ko so odhajali z parlamenta, zdaj ime ne bom povedal, ampak to sem zvedel pred dobra pol leta, kako je nadstropil nad poslanci, nekateri so toliko na glas kričali, Šuštar pa nima tukaj kaj dela. In veste, tisti Šuštar, ki je bila sama milina in ima sama dobrota, bi lahko rekel. Torej, to kaže na neko stanje duha, pa na tisto prvo dejstvo, ko je načko podarjal, sistem ja, stranke ja, druga imena ja, v glavi pa rekel, najbolj potrebnih nekaj generacij, da se kaj strelili. To hočem povedati, ker se mi zdi odgovorno, da se ve približno, kje smo. Ne, da bi se zdaj jezil na kakšno preteklost, da sem vseeno vesel, da želimo v tem milostnem trenutku zgodovine, ampak kljub temu pa kažejo nekatera dejstva in dokumenti in dogodki, kaj se je dogajalo in iz česa rastemo. Zato se mi zdi tudi pomembno podariti, da je prehod iz totalitarnega sistema v demokratični. No, potem je bilo, gledajte, se je dogajalo marsikaj težkega, podaril bi da samo še to. Tako je naslednji dan, 27. junija, Šuštar pošte telegram papežu Janezu Pavlu II. To sem rekel, nekaj v drugem delu, morda več povem. Sveti oče oborožene s cilje Jugoslovanske svetne vojske so začele okupacije Republike Slovenije in tako naprej. In prosi se njegovo podporo in molitev. In papež. Tole pa gre nekaj datumov, ki kaže na dejstvo. Papež se je odzval takoj naslednji dan, že 28. junija. Potem 29. junija pri umestitvi kardinalov. Potem je 30. junija dobil telegram, se pravi, načko so papeže napisal, ga je kardinal Sadana, tukaj državni tajni. In tako naprej, in potem morda ta okvir do tega še podarim pomen svetega sedeža, kar je bilo nenavadno za obnašanje in diplomacijo svetega sedeža. Namreč, da se je sveti sedež oglasil papeže 30. januarja, govorimo o letu 91, 30. januarja, 21. aprila, 8. maja, 23. maja, 28. junija, 29. junija, 3. julija, potem 21. junija, 24. julija, 26. augusta ter 5. septembra in na koncu še 20. decembra, potem pa je 92. leta sledilo priznanje Slovenije strani svetega sedeža. In takrat je bila na proslavi, smo se srečali s gospodom ministrom, dr. Ruplom, pa ste mi čestitali, ne? In načval za to samostojnost oziroma priznanje, jaz sem tudi vam, jaz ste mi znanje ministra. Toliko morda, v tem, kaj več podelanje. Nadaljujemo pa z dr. Dimitrijem Ruplom, diplomiral je na Filozofski fakulteti v Ljubljani iz primerjalne literature in sociologije. Doktoriral je na University of Essex in Brandeis University leta 1976. V 80-ih letih je skupaj s številnimi slovenskimi intelektualci
je pomogla v ustanovitvi nove revije, ki je predstavljala temelj poznejših demokratičnih reform. V 57. številki pa je izdala tudi Slovenski nacionalni program. Dr. Rupel je do leta 1989 tudi eden izmed ustanoviteljev Slovenske demokratične zveze. Od leta 1990 do 1993 je vodil resor za zunanje zadeve, med letoma 1995 in 1997 je bil ljubljanski župan. Nato je bil veleposlanik Republike Slovenije v Združenih državah Amerike. Leta 2000 mu je znova prineslo mesto zunanjega ministra v Drnovškovi vladi, nato je bil izvoljen za poslanca in kmalu spet postal zunanji minister. To funkcijo je opravljal tudi v Janševi vladi. Dr. Rupel, tudi vam besede za Iztočnico, Slovenija in njena podoba v svetu v teh 20 letih. Izvolite. Lep pozdrav z moje strani. Hvala lepa za ta uvod. Najprej se moramo pravičiti. Zdi se, da je prišlo velika nesporazuma pri vabilu na to današnjo prireditev. Bil sem več prepričan, da bom sedel pred mikrofoni in da me ne bo nihče gledal. In zaradi tega sem prišel nekoliko bolj sproščeno in pomladansko oblečen. Vendar je seveda to, kar je bilo prav prepovedano in naslov današnje prireditve mi obvezujeta, da to, kar pričakujete, oziroma to, kar organizator pričakujete, je mnem zelo resno. V skladu s tem, kar je prej povedal gospod Škof, pa tudi sam razdelil ta uvod teh nekaj besed na tri dele, na tri točke, to je dobra odpora za govornike. In sicer bom govoril o tem, kaj je bilo včeraj, o tem, kaj je danes in o tem, kaj je jutri. Tisti zadnji del bo malo najkrajši. No, ko gre za preteklost, bi predpovedal to, da sem seveda neskončno ponosen, da mi je uspelo, oziroma da me je usoda postavila, da položaj, ko sem lahko prispeval k ustanovitvi naše države, to se je zgodilo prvič v zgodovini in v resnici mislim, da je nastanek slovenske države, ustanovitev slovenske države najpomembnejši dogodek v slovenski zgodovini, takšnega dogodka prej ni bilo. Slovenci so igrali pomembno vlogo na svetovnem prizorišču kot Slovenci, vendar kot državljani drugih držav, kot Avstrijci, kot državljani Avstro-Ogrske, Jugoslavije 1, Jugoslavije 2 in tako naprej. Vendar je, če govorimo o slovenski diplomaciji, o vlogi slovenske države v svetu, se da moramo povedati, da se je ta vloga začela dejansko 7. julija 1991 s sestankom na Brionih. Zdaj, jaz upam, da koga ne moti, da vas ne moti preveč, da se je ta stvar začela zunaj naše države, ampak zelo pogosto se zgodi, da se začetki držav začenjajo v drugih državah oziroma z drugimi državami. Torej, leta 1989 smo dejansko, kot je bilo povedano, ustanovili Slovensko demokratično zvezo, v kateri smo sodelovali kar se mi zdi večina nas, ki sedimo tudi na tem podru. Slovensko demokratična zveza je potem bila eden od predstavnih delov Demosa, pomembne koalicije, ki je leto 1990 dobila volitve. Kaj je bilo značilno za delovanje in za položaj in za naravnanost Demosa v tistem času? Jaz bi to je bilo kohabitacija. Dejansko je Demos razumel svojo zgodovinsko vlogo, svoje poslanstvo, kot poslanstvo neke organizacije, neke strankarske, torej ustanove, ki je dolžna poklicati k sebi, izolovati se s vsemi drugimi za nacionalne cilje, to je nacionalnem interesu, kot se moderno reče. Takrat je tedanji premijer Peterle povabil v vlado ljudi, ki niso imeli nikakšne zvede z Demosom, in dejansko smo tudi imeli veliko neko zanimivo situacijo, ko je bil predsednik republike nekdo, ki je pred tem časom bil
predsednik komunistične stranke, veste, o kom govorim. No, ko je prišlo do ustanovitve Levosove vlade, je bila prva naloga seveda ugotoviti, ali imamo dovolj opore v ljudeh za plebiscit, zato da se, da se razglasi torej nek namen pred celim svetom. Ta opora se je izkazala kot zadostna, kot velika, kot fenomenalna, kot nepričakovana, za marsikoga presenetljiva. Potem je bil čas, prizadevan za, za mednarodno priznanje. Že predno je bila ustanovljena slovenska država, smo si prizadevali, da bi, da bi nas čim prej, ko bi se ustanovili kot država, ko bi razglasili neodvisnost, da bi nas čim prej priznale države, bodi si evropske, tudi druge, predvsem pa tiste, ki so bile naše sosede. Moram reči, da nam naš projekt ne bi nikako uspel, tako dobro kot nam je uspel, jaz verjamem, da nam je uspel dobro, oziroma prepričan sem o tem, ko ne bi bilo delimo na naši strani, ko ne bi sodelovali s avstrijskim zunanjim ministrom Mokom. Ta je ne samo podril vse obiskovalce, ki smo hodili na Dunaj v tistih mestih in nam, da tako rečem, nudil vse mogoče usluge, ampak se dejansko v sami Avstriji, v sami avstrijski vladi deloval z precej močnimi nasprotniki. Kot veste, je bila tista vlada koalicijska vlada, vodil je socialist Vranitzky, ki po, tako rečem, po naročilu socialistične internacionale ni bil naklonjen temu, da bi, da bi podpiral razpad Jugoslavije. No, potem je do tega razpada seveda prišlo. Ob tem so nam zelo pomagali ljudje, kot že prej je gospod Škof omenil Vatikan, da ne govorim zdaj o samem papežu, tudi mnogi drugi funkcionari iz Vatikana so nam veliko pomagali, nas podpirali tako naprej. Mislim tu recimo na nemškega zunanjega ministra Genscherja in mislim tudi seveda na celo vrsto politikov v Italiji, v Avstriji, v Nemčiji, da govorim seveda tudi na Hrvaškem, ki so nam nudili pomoč. Genscher je tisti nemški zunanji minister, ki je prišel na pomoč v trenutku vojne. Ne vem, če se še spominja, da se zelo dobro spominja. Bili so topli, vroči, junijski dnevi, junijski, julijski dnevi. In Genscherja smo povabili, da je bude v Slovenijo, zato da bi ne porabili več časa, smo organizirali vlak, ki je odšel iz Ljubljane proti Celovcu, je Brnik je bil takrat zaprt in ni bilo mogoče tam pristajati. To je Genscherjeve godko, tako rečem, razjezilo. In prišli smo v Celovec, na kar je Genscher dobil informacijo, da pot v Slovenijo ni priporočljiva in smo se sestali kar tam na licu mesta, v nekem hotelu. Po tistem je Genscher rekel, da ugotavlja, da je situacija resna in začel je že na licu mesta klicati svoje kolege. Predvsem da je začel organizirati neko stvar, neko dogajanje, nek koncept, nek sistem, ki se je izkazal kot rešilen za Slovenijo, sistem mednarodnega priznavanja subjektivitete, subjektivnosti, osebnosti slovenske države. On je bil tisti, ki nam je svetoval imenitnega vrhovnega sodnika Francije Badeterja, ki je potem kot veste, razsodil v znameniti arbitražni komisiji konec leta 1991 neko važno stvar. Razsodil je, da je Jugoslavija razpadla. To je zelo važna ugotovitev. Kajti nekateri so se nagibali k temu, da bi govorili o tem, da se je Slovenija odcepila od Jugoslavije.
Odcepitev Slovenije od Jugoslavije ali pa razpad Jugoslavije sta dva popolnoma različna dogodka oziroma dva popolnoma različna koncepta in moram reči, da je ta koncept, ki ga je Badinter potem posvojil tudi s našo pomočjo, rešilen. Kajti v tem primeru, ko razpada država, so vse naslednice, tako rečem, enako pravne udeleženke pri sukcesiji, pri nasledstvu, pri dediščini prejšnje države. Ko ne bi bilo tako, bi se da Srbija, tako rečem, podedovala vso, se je bilo kakšnega posebnega premoženja, ampak vendar je vso upravičeno, vso legitimiteto Jugoslavije in bi se seveda na mednarodnem gledišču mnogo težje znašli, kot smo se znašli. Bilo je veliko zanimivih dogodkov in morda bomo o katerem od teh dogodkov še kaj rekli. Zdaj rečem še par besed o sedanjem času in nekaj besed o jutrišnjem času, da je to naloga današnjega večera. Današnji čas je čas krize in jaz bi rekel, velikanske razočaranje, velikanskih težav, političnih, moralnih težav, o katerih pa bi treba zelo veliko govoriti, ker jih doživljate, oziroma jih doživljamo vsak večer, ko spremo televizor in mnogi se tudi že, bi rekel, že tudi sklepajo oziroma prisegajo na to, da televizija bo več gira, ker vsak večer jim zabije nov žebelj v njihovo zmučeno zavest. Dejansko je slovenska zavest danes na zelo veliki preizkušnji, seveda tudi v velikanski krizi. Tisto, kar mene posebej moti in kar se mi zdi posebej pomembno povedati s tem v zvezi, je, da nam govorijo danes, veste, preteklost ni važna. Tisto, kar je včeraj, ni važno, tisto je treba na nek način odmisliti. Treba se posvetiti današnjemu trenutku, kaj bi s tistim, kar je bilo včeraj. Veste, včeraj je bilo vse. Ničesar ni, kar je samo danes. Že ko rečem ta stavek, je ta stavek že preteklost. Brez preteklosti, brez tega, da govorimo o tem, kaj je bilo pred življenju, se sploh ni mogoče pogovarjati in človeška družba ni zmožna, ni mogoča. Torej, govoriti o tem, ali pa, kaj ne rečem, propagirati tezo, da je preteklost nevažna, je neka, kaj ne rečem, zelo škodljiva teza, oziroma zelo škodljiva misel. Ne vem, če se boste spomnili, eno od visokih funkcionarjev naše države je pred kratkim rekel, da imamo opraviti za zaslugarstvo. Da imamo opraviti za zaslugarstvo. Torej, tisti ljudje, ki imajo kakšne koli zasluge v preteklosti, ne in nam je lepo pozabijo in ne se nekajo z njimi ukvarjati, ne se pomožno tudi nekajo z njimi hvaliti in tako naprej. Veste, koncept demokracije, brez meritokracije, brez tega, da povemo, kaj je doživljen naredil, odkot prihaja in kaj on sploh je, kaj zna, brez tega je družba nemogoča. In demokracija, brez meritokracije, ni nobena demokracija. Vsak otrok je tudi se, da tako rečem, sestavljen iz preteklih dejanj in izkušen in doživeti in tako naprej. Da ne govorimo o učitelji, da ne govorimo o politiki, da ne govorimo o državniki in tako naprej. Torej, ideja o tem, da preteklost ni važna, je ena najbolj hudobnih in najbolj, da tako rečem, zlih idej današnjega časa. Zdaj pa o jutri, oziroma o jutrišnjem dnevu, oziroma o prihodnosti. Ne vem, če ste opazili, da nekateri govorijo, da je treba opustiti politiko, kakšno imamo danes, in poiskati nove, sveže obraze. Potrebni so novi obrazi. Jaz da se spomnim na to, da
da je ta teza v bistvu podlaga na kitajske kulturne revolucije. Takrat so, takrat je komunistična partija kitajske v bistvu angažirala dijake, da so pretepali svoje učitelje. In jih tudi seveda ubijali, in jih strpali v zapore, tako naprej, tako naprej. To so bili mladi obrazi. Mladi obrazi, ideja o mladih obrazih je ideja kulturne revolucije. Če bomo šli po tej poti, potem se morate zavedati, Peter Brandt dela o kitajski revoluciji, Peter Brandt zgodovino, ko ste videli, kaj ta teza v resnici pomeni. Bolj, da tako rečem, nihilistične, bolj škodljive, bolj zloglasne ideje si ni mogoče zamisliti. Kaj pa je pred nami? S čim pa ne se ukvarjamo v prihodnosti? Jaz sem tukaj nekoliko privilegiran, ali pa, če hočete obremenjen, zato ker sodelujem v neki družbi somišljenikov, prijateljev in naprej. Veliko med njimi je tisti, s katerimi kako sodelujem že 20 let. Ta družba se imenuje strokovni svet pri slovenski demokratski, slovenski demokratski stranki. In v tej druščini, oziroma v tem strokovnem svetu, zastavljamo program za prihodnost, če nam Bog da za prihodno vlado, morda za prihodno republiko, morda za novo republiko, morda za drugo republiko, program, oziroma načrt, ki ima svoje finančne, ekonomske, kulturne, izobraževalne, evropske, vsakašne in seveda tudi zunanje politične razsežnosti. Kaj je tisto, kar nas bo vodilo v prihodnje, kaj je tisto, kar nas bo pripeljalo v neko spodobno prihodnost, je seveda natanko to. Potrebujemo sproščeno in Slovenijo brez bremen preteklosti, ampak tiste preteklosti, natančno določene preteklosti, ki nam pravzaprav brani, da svobodno razmišljamo. Potrebujemo kulturo, spodobnost, spoštovanje in predvsem ravnotežje v vseh političnih in družbenih ustanovah. Toliko za začetek. Za gospoda Ivana Omana. Gostili smo ga že na našem srečanju v Mariboru, tako da boste njegovo razmišljanje prav tako lahko slišali na valovih našega radija. Kot zadnji pa nas bo torej nagovoril gospod Janez Janša, ki je širši javnosti poznan iz leta 1988 o aferi JBTZ in procesu proti četverici. Njihovo prijetje je sprožilo močan odziv javnosti, ki je še pospešil zahteve za demokratizacijo slovenske družbe. Januarja 1989 je bil Janša eden od ustanoviteljev Slovenske demokratične zveze. Aprila 1990 je bil izvoljen za poslanca in nato postal minister za obrambo v Demosovi vladi. Pod njegovim vodenjem je iz teritorijalne obrambe nastala Slovenska vojska. Na kongresu jeseni 1991 je SDZ razpadla in se razcepila na dve novi stranki. Janša se ni pridružil nobeni, spomladi leta 1992, pa se je vključil v Pučnikovo SDS. Leto pozneje je postal njen predsednik, stranko vodi še danes. Obrambni minister je ostal do marca 1994, torej tudi v Drnovškovi vlade, nato pa je bil razrešen, zaradi česar je stranka izstopila iz vlade. Funkcijo obrambnega ministra je opravljal tudi leta 2000. Med letoma 2009, 2004 in 2008 pa je bil predsednik slovenske vlade. Gospod Janša, prosim. Čakoval, tudi pred polno dvorano.
veseli me, da bo ta večer oblikovan skupaj, še posebej, ker vidim dvorani obraze, ki so zelo kompetentni sogovorniki na to temo Slovenija včeraj, danes, jutri. Slovenija včeraj je glede na to, kar je bilo že povedano in najavljeno za te pogovore in za te oddaje Slovenija pred letom 1991, se pravi pred osamosvojitvijo in formalno demokratizacijo. O tem se da veliko pove. Pravzaprav v tem krogu, ne, v katerem smo zbrani tukaj v dvorani, niti nima smisla o tem veliko govoriti uvodoma, ker se lahko zelo kompetentno pogovarjamo, večinoma smo to Slovenijo včeraj vsi doživeli. Ker pa Radio Ognjišče posluša tudi veliko mladih in ti večinoma ne vedo o tem, kakšno je bila Slovenija včeraj, oziroma iz tistega časa nimajo lastnih izkušenj, je tudi ta pogovor oziroma nekaj stavkov na to temo, po mojem mnenju, koristen in dobrodošel. Slovenija včeraj pred demokratizacijo in pred osamosvojitvijo je bila, vsaj če govorimo o drugi polovici 20. stoletja, nek čas, v katerem smo zašli v slepo ulico. Ali nek čas, v katerem je, kot je dejal zgodovinar, normalen zgodovinski razvoj dogodkov zaspal. Je zgodovina zaspala. Jaz bi temu rekel, da je bil to čas, ker je zaspala oziroma ker je bila odsotna normalnost. Skušala se je ustvarjati nek svet, neke odnose, neke razmere, ki enostavno niso bili normalni. Zaradi tega ta eksperiment tudi ni deloval. Je propadel v svoji zgodovinski dimenziji, Sovjetski zvezi, v Srednji Evropi, životari danes samo še v tisti pravi obliki, ne, v Severni Koreji, kjer milijoni stradajo, delova na Kubi in delova na Kitajski. Drugače pa je, pa tudi tam nima v tisti izvorni obliki ta eksperiment nenormalnosti, koraka v stran skozi eno slepo ulico nikakršne zgodovinske perspektive. Lahko za to nenormalnost navedemo tisoč dokazov, ne? Lahko navedemo dokaze z področja gospodarstva, javnega sektorja, šolstva, vrednot, česarkoli pač. Posod se je šlo neke ovinke, neke bypasse strano normalnosti, ki so Slovenijo pripeljali v velike razvojne zaostanke. Zdaj, če navedemo samo en statističen podatek, ki to na ekonomski ravni dokazuje, potem lahko vzamemo tukaj primerjavo med tem, kje je bila recimo Slovenija po razvitosti pred tem eksperimentom in kje je bila od koncu tega komunističnega eksperimenta. Leta 1938, ko je bila Slovenija del takratne kraljevine Jugoslavije, ki tudi ni bila neka ravnovzorna demokratična država, ampak vseeno bistveno bolj normalna od tega, kar je sledilo, takrat je bila povprečna plača v Sloveniji približno 80% povprečne avstrijske plače. Tudi ekonomija bila nekje na 80% razvitosti sosedov. Leta 1990, pred prvimi svobodnimi volitvami, je bila povprečna plača v Sloveniji slaba četrtina povprečne plače v Avstriji in tudi po 20 letih smo prišli dalje čez polovico. Ob tem, da ne bili mi na strani zmagovalcev velikega spopada v drugi svetovni vojni, Avstrijci pa na strani poražencev. Tako da bi to samo po sebi delovalo na uspešnost
na razvoj in na blaginjo ljudi. Ko smo pred kratkim v arhivu Slovenije silom prilik še enkrat gledal zaprašeno fascikle nekdanje socialistične prede, smo tam zasledili tudi neko predavanje takratnega predsednika te socialistične zveze delovnega ljudstva, kot se je ta organizacija imenovala, v katerem je Mitja Ribičič podal neko analizo tistega časa, mislim, da se tudi je bil ta nastop, tam nekje leta 1977, 1978, tako nekje v 70-ih letih. In Ribičič takrat pravi, da je edina resna nevarnost za režim v Sloveniji katoliška cerkev. Da obstajajo posamični potoki odpora oziroma kot je on dejal, nastavki možne kontrarevolucije, ampak da gre za posameznike, ne gre za neke močne organizacije. Edina organizacija, ki je izven totalnega nadzora, delen nadzora je sebi obstajal, pa je bila cerkev. Da če to prevedemo normalni jezik, potem lahko rečemo, da je bila cerkev takrat pravzaprav nek otok normalnosti. Ali pa večina cerkve je bila nek otok normalnosti v tistem nenormalnem svetu, potem so obstajali takšni otoki normalnosti, pa neke, lahko bi rekli, normalne presoje stvarnosti v različnih manjših intelektualnih krogih, iz katerih so potem nastale razne revije ali druge inicijative. Takšni otoki normalnosti so bili med našimi rojaki v zamestju in po svetu. In takšen malo večji otrok normalnosti bil tudi med slovenskim kmečnim življem, ki je bil še, ki je ohranil svoje delno neodvisnost od situacije, od okolja, ki se je skušal na vseh ravneh pač delati v smer, ki ni bila normalna. Zato ni slučaj, da je prva stanovsko-politična organizacija, ki je bila pretežno ali pa veliki meri neodvisna od takratnega režima, bila ravno Slovenska kmečka zveza. Samo v tem segmentu se je ohranilo toliko, bom rekel, avtonomnosti in normalnosti, da se je lahko prvi organiziral v smislu množičnosti in tudi, bom rekel, realne politične alternative. No, v tem je prišlo do preloma, o tem so govorili kolegi prej, poznate ta dogajanja, ne? Slovenija tukaj ni bila osamljen otok teh sprememb, do sprememb je prihajalo v celotnem takratnem komunističnem svetu. Pred kratkim je Poljska proslavljala obletnico solidarnosti pod gestom, začelo se je na Poljskem, veliko stvari se je dejansko prvi zgodilo na Poljskem v začetku 80-ih let z solidarnosti in tako naprej, z obiskom papeža, pa potem tudi z prihodom Gorbačova v Sovjetski zvezi in koncu s padcem Berlinskega zidu. Slovenija je bila takrat z temi začetki demokratizacije, o katerih se govorili tukaj moji kolegi, nekje na vrhovih teh vrhov sprememb, valov sprememb, ni bila zamudnica. In tudi leta 1990-1991, ko je pravzaprav Slovenija kot prva v takratni Jugoslaviji potegnila odločilne korake najprej k demokratizaciji, potem pa tudi k samostojnosti, je vrala ljudi. Ni bilo nikoga, ki bi bil v enakem položaju in ki bi ga bilo možno posnemati. Slovenija morala iskati vlastne izvirne rešitve, tako ko je šlo za prve svobodne volitve v takratni Jugoslaviji, že to je bila tudi za celotno Evropo velik eksperiment. Naenkrat so dobili državo v nekih mednarodno priznanih mejah,
v kateri pa so obstajali različni politični sistemi. Slovenija in Hrvaška ste izvedli, Slovenija kasneje Hrvaška ste izvedli demokratične volitve, ostali ne. Vedelo se, da to dolgo ne bo moglo trajati. Slovenija je izbrala potem tudi zelo izviren način osamosvojitve z glasovanjem na referendumu in šestmesečnim moratorijem na uresničevanje te odločitve, ker pač ni bila pripravljena in ker je ta čas potrebovala tudi za mehčanje trdih mednarodnih, pa tudi jugoslovanskih stališč. Nismo jih veliko zmehčali v tistih šestih mesecih, smo se pa boljše pripravili na tisto, kar je neizogibno sledilo. Ta prehod je pravzaprav, kot je dejal prej že dr. Dimitrij Rupel, nekaj, kar je uspelo prvič v slovenski zgodovini in kar zagotovo sodi v neko bistvo, neko vrednostno središče slovenskega naroda. Takrat smo zmogli tudi dovolj enotnosti, da neka notranja razkladnost ni preprečila tega odločilnega koraka. Tako da lahko rečemo, da se je slovenski danes začel zelo obetavno. Slovenski danes je začel zelo obetavno. Koraki so bili narejeni pravočasno, bili so pravilno odmerjeni. Dobili smo priznanje celotnega svobodnega sveta za tiste korake in potem prišlo tudi mednarodno priznanje. Na podlagi tega, kar je naredila Slovenija, ali pa iz tega kapitala, ki ga je zbrala Slovenija takrat ob osamosvojitvi, se je v neki meri plačalo tudi hrvaško samostojnost, pa mednarodno priznanje Bosne in Hercegovine in tudi potem Makedonije. Kajti kapital, ki smo ga nabrali, je na nek način prepričal mednarodno javnost, da je to prava pot. Ni se povsod izteklo tako srečno kot pri nas, tako kot je mednarodna skupnost podcenila slovenske sposobnosti za te korake, jih je precenila v nekaterih drugih primerih, oziroma bivše Jugoslavije, zaradi tega je potem prišlo do številnih napačnih potez in ravnanj, ki so bila plačana s tisoči, deset tisoči mrtvih in sto tisoči beguncev na ogromno škodo in posledicami, ki se recimo v primeru Bosne še vedno niso sanirali, se že dolgo ne bodo. Ampak, če zdaj govorimo o Sloveniji, lahko rečemo, da smo danes stopili z pravimi koraki, pravilno odmerjenimi in da bi bil to zelo obetaven čas. Žal je trajal zelo kratko. Smo Slovenci sprejeli prvo ustavo decembra 1991 in smo mi niti še mednarodno priznani. Mednarodno priznanje je bilo obljubljeno, vendar pa je prišel šele nekaj tednov kasneje. Sprejeli smo družbeno pogodbo, na podlagi katere bi morali s tem, ali pa na podlagi katere smo pričakovali, pa je velika večina pričakovala, da bomo ta zalet osamosvojitve demokratizacije, ta zalet pridobljen v izhodu iz nekega nenormalnega časa in okolja, izkoristili tudi za hitrejše potovanje v čas in obdobje normalnosti. Še posebej, ker smo upali, da bo zunanje okolje, ki bo odstavljeno naše okolje, se pravi evropsko okolje, do Slovenije bistveno bolj prijazno, kot pa je bilo sosedstvo do nas prijazno, kadarkoli v naši znani oziroma poznani zgodovini. Zdaj, to zadnje upanje se je uresničilo. Od sprejetja naše ustave in od mednarodnega priznanja naprej se je znanje okolje do Slovenije spreminjalo samo na bolje. Slovenija postala mednarodno priznana država, Slovenci smo postali mednarodno priznan subjekt z veliko kredita za korak, na podlagi katerega smo se osamosvojili in demokratizirali. Postali smo člani vseh možnih mednarodnih asociacij, formalno enakopravni z stokrat večjimi narodi. Postali člani na koncu tudi
Evropske zveze, zavarovali svojo prihodnost v NATO, menjali valuto v teh 20-ih letih, prevzeli evro oziroma vstopili v Evropsko monetarno zvezo in na koncu stali tudi člani OECD, to je organizacije nekaj 10 najbolj razvitih držav na svetu, ki naj bi spoštovali oziroma upoštevali vsaj, ko gre za ekonomski razvoj, visoko zahtevne standarde. 20 let nazaj si najbolj nihče ni upal niti sami, da se bo vse to zgodilo, kar se tiče zunanjega okolja, in da se bo zgodilo v tako ugodnem smislu in poteku, kot pa se je dejansko zgodilo. Jaz osebno si tega pač nisem znal predstavljati. Tudi ekonomsko gledano v tem smislu, kje smo bili na začetku teh korakov, na četrtini avstrijske plače in kje smo danes, je Slovenija napredovala. Konec leta 2008 smo po takrat dostopnih statističnih podatkih dosegli 91% evropskega povprečja. 20 let nazaj smo bili še Avstrija bila nad evropskim povprečjem, se pravi, smo bili pod 50%. Smo delali teh letih velike razvojne korake. Zadnje dve leti smo žal zdrsnili pod 90%. Zdaj je ta zdrsni bil za enkrat čez zgodovinsko nepopravljiv. Če pogledamo, kako se je Slovenija notranje razvijala v smer tega, kar je manjkalo včeraj, se pravi v smer neke normalne družbe, pa je seveda slika drugačna. Ni tako bela, ni tako optimistična. Ta slika kaže številne zamojene priložnosti, kaže številne povratke nazaj, kaže, da je marsikaj spet postalo takšno, kot je bilo včeraj, da nekaj, za kar se je po prehodu v normalno stanje ali vsaj formalno normalnost, zdelo, da se nikoli ne bo več vrnilo, da je prišlo nazaj. Evropi na vkljub, NATO na vkljub, zunanjemu okolju na vkljub. 20 let nazaj se zagotovo ni nihče predstavljal, da bo takrat so se nekatere ulice v Sloveniji in po drugih mestih znebile starih imen, ampak so nazaj dobile originalna imena, kako sem se imela prej. Desetletja ali pa stoletja, pa jih je komunizem preimenoval. Čez 20 let smo ponovno retrogradno na točki, ko se ta imena vrača. Če omeni samo ponovno poimenovanje, oziroma ponovno vrnitev titule ulice v Ljubljano. 20 let nazaj se niče predstavljalo, da bo Slovenska centralna banka na soglasju vlade na evrski kovanec, ki ga krasijo Marijine zvezde, ki so simbol Evrope, prešvercala komunistično zvezdo. Evropi na vkljub. 20 let nazaj je bilo to nepredstavljivo. Nepredstavljivo je bilo že to, da bomo imeli evropsko valuto čez 20 let. Da pa na njih zvezda smo se takrat komaj znobili, nekaj dni pred osamosvojitvijo, s težkimi pogajanji v parlamentu, da smo dosegli dvotretjinsko večino. To pa si nihče predstavljal niti v najbolj morastnih sanjah. In vendar se je to zgodilo. Ste rekli, samo po sebi to ni pomembno, to ne vpliva na blaginjo ljudi, zaradi tega niso plače nič večje, nič manjše cifre na položnicah ali pa računi za benzin, na črpalkah, nič drugačno. Je to sklepanje napačno. Kajti nenormalnost vodi v kaos in kaos je glavni nasprotnik blaginje in normalnega razvoja. Sistem, ki je vladal včeraj, je bil izjemno sposoben na nekaterih področjih.
na področju propagande je bil nenadkriljiv, Ni bilo režima v zgodovini, v znanju zgodovini, ki bi bil boljši na področju propagande, pranja možganov, sprevračanja resnice, propagiranja laži. Sistem, ki je vladal včeraj, bil izjemno dober pri nadzoru, pri nadzorovanju človeka, ljudi. Če imate kdaj čas, pojdite v arhiv Slovenije in se sprehodite čez tisto, kar je še ostalo od arhivov prejšnjega časa in prejšnje tajne službe, dokler tega popolnoma spet ne zaprejo. In tam boste našli na tisoče dokazov tega, kaj se je počel režim za to, da bi nadzoroval ljudi. In bil pri tem, gledano z njihovega vidika, izjemno uspešen. No, tisto, kar režim včeraj ni znal, pa je vodenje normalnih opravil. Dopuščanje nekega okolja, neke svobode, svobodne človeka volje, recimo, da se razvije, da razvije podjetniški potencial, da razvija lastne osebne potenciale za lastno in skupno dobro. Tega okolja pa režim, ki je vladal včeraj, ni znal kreirati. In glede na to, da se mnoge zadeve vračajo spet nazaj, imamo tudi na področjih, za katere bi si lahko na prvi pogled mislili, da imajo nobene zveze z zgodovino, z zvezdo na evrokovancu. Imamo stanje, ki za opis katerega bi porabili preveč časa, če bi šli zdaj v detalje. Lahko pa navedem nekaj podatkov. Slovenija se nikoli ni doslej v zgodovini, razen neposredno prehodov v nov ekonomski sistem, srečevala z toličnim številom brezposobnih, kot jih imamo danes, oziroma kot jih je napovedanih do konca leta. Slovenija nikoli doslej, čeprav je bila recimo 2-3 leta nazaj surova nafta bistveno dražja, kot je danes, ni plačevala dražjega bencina. Decembra 2008 ste za liter bencina dali nekaj več kot 80 centov. Danes je cena liter bencina 68% više. Ob tem, da je nafta na mednarodnih trgih cenejša, kot je bilo leta 2008. Torej imamo nek približek, ali pa lahko bi rekli nek skoraj popoln obrat, povratek v stanje, kakršno je vladalo včeraj, za katerega je bilo značilno, da so tisti, ki so vladali, bili genialni v propagandi, v nadzoru, v obračanju stvari, v zagovarjanju teze, da obstaja več resnic in da zmaga tista, ki jo glasneje propagiraš in ima glasnejše zvočnike. Niso pa znali voditi ekonomije, niso znali poskrbeti za normalen tek stvari, niso znali in danes recimo ne znajo odstraniti cestninskih postaj na cestah, čeprav vinjete za plačilo. Avtoceste veljajo že ne vem koliko časa. Ta detalj je postajno nepomemben, je pa zelo značilen. Na milijone Slovencev, pa tudi tisti, ki gredo čez Slovenijo, mora na vseh cestninskih postajah voziti 30-40 na uro. Zato pokujemo na tisoče ton bencina na leto, onesnažujemo okolje, nekaj desetne sredi se tam zgodi, zdaj so tam namestili še radarje za to, da se bo kasiralo, pa to popolnoma brez spomina. Tisto obstaja tam, zato da pač obstaja. Se pravi, imamo povratek v čas, ko se niso znale rešiti neke osnovne stvari, bili pa so genijalni na nekaterih drugih področjih, ki so zagotavljali obstanek na oblasti. No in če zaključim z stavkom o tem,
kakšno naj bo Slovenija jutri, oziroma kaj večina Slovencev pričakuje od Slovenije jutri. Jaz mislim, da če ta pričakovanja strnemo v en stavek, potem lahko rečemo, da pričakujemo, da bo Slovenija jutri bolj normalna od tega, kar je bilo včeraj, tudi bolj normalno od tega, kar je danes. Ta prehod še ni končan, če bi se izrazili z svetopisemsko prispodobo, bi lahko rekli, da prehod čez Rdeče morje še vedno traja, ne, da včasih tiste privode na levi in na desni postajajo čedalje višji in da se lahko tudi razlije na ljudstvo, ki hoče nazaj v svojo domovino. Prihodnost ni zagotovljena. Od tega, kako hitro bomo prišli v normalnost, je tudi odvisno, kakšna bo cena, da je časa bomo hodili, večja bo cena. In še čisto na koncu, odgovor seveda ni samo v nekih slučajih, usodi, v tem, kar se bo zgodilo, če se bo zgodilo, odgovor je tudi v nas sami. Slovenija uspela narediti ta formalni preboj v demokracijo in v lastno državnost, v samostojnost, zato ker je veliko ljudi to želelo in se je tudi prizadevalo. Na začetku posamezniki, potem pa vedno več. Ko se je nabralo dovolj energije, se je jaz porušil in je voda šla naprej. Enako se mora zgoditi za to, da bomo prišli dejansko v neko normalno stanje. Znanje okolje samo tega ne bo naredilo. Znanje okolje tudi stisne zobe, če vidi komunistično zvezdo na evrokovancu, ampak to za njih ni. Je glavni problem, to je naš problem. Mi moramo to rešiti. Več se nas bo tega zavedalo, prej bo to obdobje normalnosti nastopilo. Hvala lepa. Našel skupaj s članom nedavnega predsednika Ciljem Zdovcem,
in sva vsak imela svoj govor. Bilo je, zdaj se vedno tančno, kaj je bil konkreten povod za tisto zborovanje, ampak v glavnem sva ta oba zelo, seveda, oba zelo pozitivna do slovenske, nacionalne in državne ideje in tako naprej. Ampak jaz sem na tistem zborovanju rekel, zmenili smo se, da bomo šli na referendum in da bo ta referendum decembra. Ljudje so bili zelo navdušeni, Štajerci so bili zelo navdušeni. No, sem si pa prislužil zaradi te izjave, tako to Mariboru, najprej kritiko svojega sogovornika, oziroma gospoda Zlobca, kasneje pa tudi predsednika republike Kučana, ki sem mu povedal, kako je prišlo te odločitve. On je bil nekako, ni bil čisto nekočen glede tega dogajanja. Bil je zelo razočaran, jezen ali pa tako presenečen. In je takrat rekel, a zdaj bo pa Demos sklepov o tako pomembnih zgodovinskih dejanjih, a zdaj bo pa Pučnik sklepov o tako pomembnih dejanjih. Skratka, kaj hočem reči? Hočem reči, da je bilo nekaj napetosti v tistem trenutku. Sicer pa mislim, da po tisti napetosti so se stvari do hitro uravnale v pravo smer in navdušenje v politični skupnosti, v našem političnem življenju. Navdušenje je bilo veliko in potem je ta stvar dobro uspela. Hvala lepa. Mimo arhivov, ki so dobro razburkali politično ozračje, pa si je politika presenetila in morda, kaj ta politika napoveduje za prihodnost. Mene je to zelo, zelo presenetilo, ker zakon je bilo že, ne vem, par let, ne, pet let že, in kar naenkrat je postal problem dostopa do stvari, ki so že pravzaprav, ki so javne po zakonu. In to me je presenetilo. Ampak pravzaprav to me ne čudi, ne, ker očitno je tam neki stvari, ki bi danes bile za koga neugodne. To je moja mnenja, zakaj je to po vsej sili vse skrlo. To je nevredno, kaj so te državne inštitucije kršile zakone tega, ko so njimi še videl na ta način. Ne. In tudi vlada je to vedela in to podpirala, oziroma ni neč okoli tega ukrenila, oziroma ukrenila je to, da je sprejela nov zakon, v parlamentu, ki je na večino, in zdaj bomo videli, kaj bo s tem, kaj bo rekel ustavno sodišče. Ampak, ker smo pa vedeli pri arhivih in ker smo tukaj v okolišu, kjer bojo morda marsikdo od vas se bo spoznal, jaz že vidim kakšnega tukaj, ki je bil pod nadzorom Udbe, če mi dovolite ene minutko, dve, da povem, govorim v 70-ih letih, kjer je operativno zdravljajo, da so vsa sredstva uporabljena, tudi prisluškovanje, zasledovanje, kontrola telefona. In govoril predvsem o slovenskih duhovnikih. Kolektiv, to je bila obdelava Slovenskega duhovniškega društva. Mislite si, obdelava klerikalne strukture, kot oni pišejo, v Sazuju. Potem je zanimivo, štab nadškof, to je Ljubljana, doktor Jože Pogačnik, nadškof doktor Jože Pogačnik, pod operativno obdelavo doktor Stanko Lenič in drugi, jih je prevežal, jih tukaj naštevil. Potem je bil štab Marijo, škof dr. Maksimilijan Držečnik in drugi, tudi spet jih je prevežal in naštevil. Potem je pa Golovec, to je bil pa cel, ni bil štab, ampak bil Golovec. Štefan Žerdin, dr. Franc Vode, danes kardinal in drugi. Potem je bil Vatikan, spremljal so pronuncija Marijo Kajna in dr. Maksimilijana Jezernika. Mislim, da je govorimo to tudi, ne? In sem imel obdelavo Vatikan. Postavljajo številni prepisi pogovorov ljubljanski nadškofi celo s tem pronuncijem v arhivu. Potem misionar obdelava, jezuiti. Potem obdelava apostol, laiški aktivisti, Jožef Trgar, Emilijan Cirus, Milko Novak, Viktor Smolje, Vitko Musek,
Herbert Salvina, Ivan Pertl, Juri Zavrnik. Rafael, ekstremni kreditacija, ali piše, Roman Tominec, Janez Vražen, Marjan Smolnik, Martin Springer, Melihor Golob, Alois Rebula in še in še. Zvonik, Jože Ramovšek. Svetnik obdelava, svetega leta 1475. Akademik, spremljene teološke fakultete, 34 profesorjev in študentov 280 in 200 v malih semiščih, leta 1470. Direktori, obdelava Sivila Turka, Janeza Zrešarja, Branka Rozmana, Ignaca Čepnika, Ignaca Kunsta, so bili granski duhovski. Pa lahko še dodam negativ, to je ljubav, doktor Dmitri Rupel. Zdravljali bomo pri gospodu Janežu Janši. Gospod Janša, ste naslednik Franceta Tomšiča in Jožeta Pučnika. Poznali ste ju, dobro ste delali z njima in zagotovo lahko sklepate, kako bi ocenila današnje stanje v državi. Zagotovo bi do njega bila kritična. Ja, pa mislim, da je bilo tudi obratno, ne, tudi slovenski medijski prostor, če bi še živela, bi bilo kritičen do njiju, tako kot je bil za časa njunega življenja. Nekaj tedno, oziroma 10 dni nazaj, se bil v Kamniku, kjer sem prisostoval v slavnostni seji Kamniškega občinskega sveta, kjer je bil France Tomšič razglašen za častnega občana. Zgodilo se je nekaj, kar prej dolgo časa ni bilo možno. France Tomšič je bil za častnega občana strani našega lokalnega odbora predlagan že večkrat, že prej, za časa svojega življenja, ker običajno se častne občane razglasi takrat, ko so še živi. Vendar so bili socialni demokrati in LDS odločno proti. Z argumentom, češ, vse, kaj pa je naredil za Kamnik. Čeprav France Tomšič je tudi začetnik neke civilne inicijative v Kamniku, ki se je uprla brez glavi proti Davidu. Je veliko naredil, je veliko več od tistih, ki so bili pač proti. Ampak so vedno glasovali proti in nikoli ni šlo shodstvo. France je moral umreti, da je bila ta odločitev sprejeta. Je pa bila sprejeta soglasno. Nihče na koncu ni nasprotoval in tista se je bila zelo dostojna. Ko smo v času našega mandata poimenovali ljubljansko letališče po dr. Jožetu Pučniku, smo si želeli tudi nekaj razlog, rekel, nedostojne reakcije na to. Pod vladek Pahorjevih socialnih demokratov je začel na Facebooku zbirati tudi podpise pod peticijo, da se letališče preimenuje nazaj v letališče Brnik, mislim, da so zbrali do 5000 podpisov. Je bilo potrebno kar nekaj napora, da se je prepričalo takratno opozicijo, da ne gre dobro neke aktivnosti, ki ne bodo nikomu pomagale in nobene koristi. Torej, odgovor na to vprašanje je pravzaprav lahek, nekaj ti stanje danes ni, ko gre za vprašanje normalnosti, nenormalnosti oziroma tega, kaj bi moralo biti narejeno, pa ni žal meni bistveno drugačno od časa, ki ste ga oba opisovali. France Tomšič tudi v knjigi, ki jo priporočam branje, ki je išla pred kratkim Jože Pučnik v svojih številih nastopih in delih, ki so vedno zadelane žubica na glavica. In je ta njegov ostrina je nekaj, kar danes v Sloveniji pogrešamo. Nastala je praznina v tem, ko je Jože Pučnik odšel. Nastala je praznina tudi, ko je umoril recimo Rudi Šeligov. Društvo slovenskih pisateljev pod njegovim vodstvom je bila neka intelektualna sila, ki je pripomogla k tem velikim dogodkom, ki so se zgodili danes. Društvo slovenskih pisateljev kot društvo. Žal, moram reči, žal ne pomeni veliko. Polno je stvari, kjer bi se morala inteligenca oglasiti, pa je vse tiho, se moče pristaja
na stanje, ki kriči po odgovorih in po neki kritični distanci. No, vendar, če ostaneva še za trenutek pri obeh, tako od gospoda Domšiča kot od gospoda Bučnika, zdi se mi, da se v današnji zgodovini, predvsem v samoosvojitveni zgodovini, premalo spominjamo tudi teh dveh mož in še mnogo drugih, ki so pomagali pri osamosvajanju. Spomnimo samo na polemike, ki so bile ob smrti gospoda Pučnika ali naj bo seja državnega zbora ali ne. Vas to preseneča, pa mogoče še vaš pogled na učenje zgodovine v osnovnih in pa srednjih šolah. Tukaj imam v misli seveda osamosvojitveno zgodovino, kajti nedavno smo na eni od naših okroglih miz razpravljali tudi o tem in gosti so nam povedali, da po eni od raziskav skoraj več kot 50% mladih meni, da nas je osamosvojitva socialistična zveza. Je to zaskrbljujoče pri Janša? Ja, to je zaskrbljujoče. Danes je, ko gre za stanje v šolstvu in polk zgodovine, novejše zgodovine, stanje tudi nezakonito. Kajti v času našega mandata je bilo vloženo veliko truda za to, da pride do prenove programa za zgodovino. Postopek je kompliciran, dr. Vencel, ki je bil nekoč šolski minister, kako to potrdil. Številne komisije morajo to potrditi, pa mi smo izpeljali res postopek, vse je dobilo svoje formalne verifikacije. In na začetku tega šolskega leta, oziroma že prejšnjega šolskega leta, bi se moral začeti izvajati pouk prenovljene zgodovine, ki vsebuje zgodovina, ki je za Slovence pomembna. So pravi poudarki. Vendar se je minister Lukšič odločil, da tega ne bo izvajal. In tega ne izvajal. Kljub temu, da bi moral po zakonu. Mi smo protestirali, del odgovornosti. Nič se ni zgodilo. Situacija je podobna kot v zvezi z arhivom. Imamo zakon, ki velja, vendar tisti, ki so na oblasti pravijo, pač tega ne bomo izvajali. In se nikomu nič ne zgodi. Tako da tukaj gre zgolj za to, da bi se zakon moral izvajati in bil po usluvinja v slovenski šoli v drugačem. Ker zdaj tako, da ti osamosvojitveni osamosvojitvena tematika pride na vrsto koncu šolskega leta, ko običajno zmanjka časa. Se je namerno tako vse dalo, da pač od tega ni nič. Se čujete danes pripadnike generacije 20 in 30 let, ki dejansko ne loči med stvarmi. Sem še to. Ob tem obisku arhiva Slovenije, tudi zanimiv slučaj, ko smo naleteli na nekoga, ki sodi v to generacijo in je na mesto mape se zadrl, pa ne so mapo rastel nazad. Socialistične zveze, republiški sekretarjat za notranje zadeve, vsak je tako, da je na mesto. A ja, je rekel, tu je neki druzi. Čovč mi je zdetno izobrazil. Veliko manjkega. Se ti še nekaj pomožati, to bolj pomembno kot to, kar što vam slučijo, ali pa kar delo, recimo, od Jože Pučnika, vseda premalo. Ampak najhujše je pa to, da ne vemo nič o ljudeh, ki so v 60-ih letih, ali pa še prej, ali pozneje, se borili za slovensko samostojnost. Kdo pozna Janeza Podbriška? Nišče v Sloveniji. Zgodovine ga ne obdeluje, jaz bom zdaj v njemu knjigo zdal. Kdo pozna Franca Jezel? Zelo malo. Kdo pozna te naše imigranske duhovnike? Koliko so naredili za slovensko osamosvojitev ali pa za demokratizacijo? Kdo pozna Rudo Jurčeca iz Argentine in še celo vrsto imigrantov, ki so zahtevali samostojno Slovenijo že leta, takoj po vojni? In to je zgodovina, ki jo morajo zdaj zgodovinarji bi mogli pač na ta način pisati. Z vidika današnje vrednote demokratizacije in osamosvojitev. Od zunaj, ki so pač to lahko, so te govor in so seveda tudi promicali v Sloveniji in tako naprej. In to so ljudje, v katerih bo treba pisati. Ogromno jih materijala žel, ampak nesrečo danes je v Udbovskih, da lahko marsikaj reproduciramo.
Ne, to je danes, bi rekel, da je bilo grozno, danes je pa edina dobra stvar te udbe, ki je toliko vesna ali pa tist, kar bi mišla, ne, ker je stvar, da lahko reproduciramo to, kar bi bilo nemogoče reproducirati. Ne. Ne. A veste, vi morate vedeti, leta 90, mesec pred parlamentarnimi volitvami, 7. marca, je Ivan Eržen podpisal ukaz o uničenju arhivov, to je službeno prevoza, SDV, večine arhivov. To obstaja, ta dokument obstaja, nikomor se nikoli nič se to ne zgodilo. Da je uničil arhivski material. Dobro, ne bi bil zaprt za zmen, ampak je izginil za vekome veke. Ne? To je naravno lahko, kakorkoli, tudi če je udbosko, ker lahko po njem generacije reproducirajo prejšnje stvari. To, da se zgodi z njima smisla ukvarjati, je neumnost. Tudi če to govorimo ali pa to govori, vedno se bo človeška vrsta, dokaj bo znala pisati, pomela neke medije, da lahko kaj zapisuje, se bo ukvarjala zgodovino. To je popolnoma nesmislno, spok se take floskole, da se zgodovine pač nekomu poročuje, to je taka neumnost za večje zgor. Mi ne. In mimo tega lahko mirno gremo, ker nič ne bo ostalo poročovanje zgodovine. Nič na svetu, ne samo spremljeno. Kako je gre? V Sloveniji smo ustanovili nedavno tega neko organizacijo, ki se imenuje Združenje za vrednote slovenske osamosvojitve. To društvo, oziroma to združenje je poglasilo kolega Venca, Ivana Lobara in mene, da gremo na obisk k ministru za šolstvo Lukšiču. In sicer smo ministru Lukšiču dali dva predloga, oziroma smo predlagali, da naj ukrene dve zadevi. Prvič, da naj spoštuje zakon in v šolskih knjigah, oziroma v pouku, upošteva slovensko osamosvojitev na nek bolj, tako rečem, razumljiv in navzoč način, kot je zdaj. In drugo, letos je 30. obletnica osamosvojitve, da naj bi v šolah na nek način obeležil to 20. obletnico. Torej, dali smo ministru ta dva predloga. Kaj je minister na to odgovoril? Ali zanima, kaj je? Ne. Začel je tako gledati. Dragi gospodi, jaz sem na vaši strani. Imam enako mnenje kot vi. Ampak vi morate vedeti, da se jaz soočam z velikanskimi problemi. Poglejte, kakšni so šolski ravnatelji. Kakšni so starši otrok? Oni ne bi dovolili, da bi jaz to naredil, ker želim narediti, ker vi želite. Zdaj sem jaz rekel ministru Lukšiču, s katerim, zdaj moram povedati na autobiografsko fusnoto, delil pisarno na fakulteti pred mnogimi leti, skupaj sem delal isti pisarni in se dobro poznal. Zdaj rekel, dragi kolegi, vi ste zdaj natančno tak, kot je bil nekoč moša pijave do Dobrice Čosiča. A me zanima, kakšen je zgodba. Dobrica Čosič, srpski pisar, je bil partizan, komisar, kaj se kaj, velik vojskovodja in vodja torej, komunističnega gibanja, tako naprej. Ko se je vojna končala, je ugotovil, da ga UDBA zasleduje vsako korak. In je tam v 40 letih šel k svojim partijskim sekretarju, ki se je pisal Moša Pijane. In rekel, Moša, jaz tega ne prenesem več, to ni več pravi komunistični sistem, to je vladavina UDBE, evo, če ti dam nazaj partijsko legitimacijo, vračam ti partijsko legitimacijo, to ni tisto, za kar smo se borili. Na kar Moša Pijane reče, Dobrica, a si no? Jaz bi moral te vrniti v partijsko legitimacijo. Ti bi moral vedeti, kakšen javno vam jaz. Mene še bo, da se bi ljudba od jutra do mraka. Za tam bo šitelo agente. Ne morate se zastaviti s svojim ljubicami in tako naprej. Torej, jaz rekel, vi, kolega Lukšič, ste točno taki, kot Moša Pijane. Nekako v razpravah ni moč opaziti izrazitega prispevka, ki ga je pri osamosvojitvi cerkev na Slovenskem
Spomnimo samo na Sloveniji zelo naklonjenega papeža Janeza Pavla II., ki je tako kot Slovenija dal skozi svoje življenje tudi isti totalitarizem. Ja, gledajte, o tem bi se dalo veliko govoriti, dokumente, datume, ki sem jih prej naštevalo, se pravi, to so dokumenti, ki jih je zbral sedanji apostolski nunci slovenski Ivan Jurković nadškof v Moskvi. Tako da to niso neki datumi, kako sem premalo videl. Morda samo še dodati, gledajte, prej sem govoril o nadškofu Šušterju, pa cirkvi, pa škofi, gledajte, pomembno odločino vlogo in v slovenskem osamosvojitvi vsak preprost kristjan. V Sloveniji, v zamejstvu, izseljenstvu, ogromno telegramov, faksov imamo, zanimivo, da takrat niso prekinili telefonov in faksov, to je čudi, no? Ki smo jih pošiljali in od kardinala Brožiča, Slovencev v Argentini, Kanadi, Evropsko združenje, iz Avstralije, množica faksov je prišlo, to je vse shranjeno v arhivu, skratka, res potem duhovniki iz Evrope, pa redovniki so prizbrani, manjši bratje v Sredelu in so poslali posebno pismo. Potem še morda druga zadeva, pravi nadškof Šušter je bil dobre povezave s švicarskim predsednikom Furtlerjem, ki mu je tako odgovoril, da bo sodeloval in to vi kot minister veste, kako je bilo pomembno za Evropo. Milanski kardinal Martini, londonski kardinal Ju, zdaj pa sveti oče. Glede, z mnogimi so se pogovarjali doma in v Rimu, ki poznajo dobro situacijo in so rekli, če ne bi bil sveti oče papeža, ker Janez Pavel II. Bojan, ki je razumel situacijo v Evropi, bi bilo verjetno obnašanje svetega sedeža drugačno. In drugo, imam informacije natančno, ker že nisem govoril, ko je papež spustil vse tiste procedure, veste, kongregacije in tega, in sam posebno stopil za njega. In napisal to pismo telegram, pogledajte, 12 izjav v letu 1991 in potem tisto še 20. decembra 1991 in potem 13. januar 1992, takrat so rekli, da je papež mimo vseh procedur in reda in veste, da vatikanska diplomacija raje še človeka kasneje, kaj pove, ne? On posebno rekel to in to se mora zgoditi. In potem se to zgodilo tudi v Evropi. Skratka, z tega velika se mi zdi, da je, veste, je bil na res na pravi mestu pravi človek in če bi nekdo drugi tega ne razume, pa sem usvojito in vse to, kar se dogaja, je bilo evropsko dogajanje, to gospodje Božko, Božko, ki je spoznamo, ampak papež je videl Poljsko Rusijo, srečeval se je, ta konstelacija je bila izredno pomembna, ki je on razumel, veste, če bi nekdo iz neke druge države, pa on ne bo rekel katere, bi Bog vedel, kako razmišljal. On pa vedel za kaj gre. In on sam posebno je posegel večkrat v mes in popolnoma nenavadno je, da se je toliko doglasil in popolnoma nenavadno je, da je sveti sedež med prvimi in odločino priznal Slovenijo. To je bilo izjemno pomembno in še nekaj nadškof Šušter je bil preko kardinala Martinija, Huma in tudi osebno odlične osebne prijateljske povezave s papežem. In tudi telefonskih razgovorov je bilo takrat sveti sedežem veliko. Ti niso posvetižal, ali pa ne reči bolj dve, morda so ja. Ej, to stili je tega, če mi pravi. Pak so moramo povedati tudi, ko moramo o vlogi Šušterja in svetega očeta, ki sta same ključne osebi in to dokazuje ne neke govorice, ampak dokumenti, moramo povdati zelo preprostega človeka slovenskega in intelektualca, ampak vsi so začutili prijeli skupaj, pa Slovence po svetu. Koliko pisal telegramov, spodbud, Ambrožiče še od evropski duhovniki so šli v Argentini, Avstraliji, vse povsod
so šli res izredno v akcijo. Takrat moram reči, da pa tudi takrat, veste, ker so razno razna društva v Nemčiji, pa razno v Nemčiji, tam malo, tam. Ampak takrat so bom presegil vse mogoče pelite, ne? Predvsem presegil, no, in se združil v tej kaj. Papež ima vas rad. Papež ima vas rad. Zdaj me gospod Rubel spomnil na jedno stvar. Jaz nekaj papež prvi spomenil je tudi tej hiši. Mi smo v manj kratko povedali po zgodovini. Papež je v hipu razumel, zakaj je. In res, da potem je spregovoril, ko smo rekli, kako nazaj, kako naprej, kako. In to se mi zdi temeljni problem danes. Namreč je tako. Nevarni ideologiji marksizma sledi še bolj nevarna ideologija neobrzelega liberalizma. In, gledajte, filozofsko vedno, če nečem so vedonče predstavili, obe ideologiji imate skupne filozofske podobine. Samo da je ta neobrzdani liberalizem veliko bolj nevarno. Je svetno znova pravil, da v Sloveniji nimamo liberalcev pravi. Morda jih je nekaj nove, da ne bo pravi. Ampak to, kar so ljudi na stranka, pa tudi je dala čudega. Ker en liberalc modernem pomenu besede poudarja pluralnost, človeško svobodo, potem poudarja tudi na verskem področju svobodo, potem še tudi na področju spoštovanja različnih pogledov in tako naprej. Pri nas pa tega žal ni. Gledaj, Angliji, ki ni nič pobožno, je čisto normalno, da državnemu koledžu univerzi stoji recimo v Cambridgeu kapela srednjih kampusa, kjer je 2000 študentov. Pa to ni anglikanski pa katoliški. Če bi pri nas pobožni dolini naredili, a si predstavljali, kaj je bilo, konc predavljamo. In te pluralnosti, te odprtosti in vsega tega se pravi pri nas in tudi pri zgodovini, kot so drugače odmeni.